ime. Robert Ruskin zda isprašujete. Dili, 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 dili me. Po versnico laži me. Draga moja Laura, a imaš ti raje spornice, v katerih sta dve babi pa en ded, ali dva deda pa ena baba? Zdaj te bom kar na žalost ustavila, ne? Ne, ne me res, da ne gledaš. Pa valjda, da gledaš. Vsak gleda. Slušaj, jaz sem ena izmed teh malo bolj čudnih, ki pač... Jo, veš kak reče, ja, ne seksaš, kaj pa te delaš sama, ne? Jaz to kar spoh poslušat ne morem, ker meni je to ogabno. Jaz tega pač ne počenjam in... Čista ne počenjaš? Ja... Čekaj. Se ti če ona zafrkavaš? Ne, ne, ne. Laura, če tu si delamo. Ja, ampak ja. Pa naravno je, pa celo zdravo je, za deca ti lahko povem, da če tega ne delaš dva cajta, nam postane slabo in vrti se nam. Verjamem, samo moški so moški, ženske so pa ženske, pa očitno že postaje ena posebna sorta žensk. Jaz imam rado te stvari samo, če so dvoje. Ker kaj boš te sam, meni to nikoli v življenju ni bilo jasno. Draga moja, oprostite. Jaz sem se z roko zanotila, a bi ti meni rada povedala, da ti na tega delaš? Ja. Kdaj si nazadnje to sama sabo počela? Pa nikoli! Je pa čak, Laura! Jaz se ti ne bi znala! Jaz se ti tudi pri pomočkom ne razumem! Samo malo zdaj, a se mi da zdaj pogovarjava o isti stvari? Ja. A lahko povem na glas samo zadovoljevanje? Ja. Čak te ma! Jaz sem prav malo odmahnil. Daj ne, ti me ne skram! Ali bi ti meni rada povedala, da se še ti nikoli nisi samo zadovoljevala? Tako je. Je pa res, ona sem imela dve resni zvezi, ki sta bili kar dolgi. What the fuck? Pol sem imela vmes neko obdobje, ko pač sem bila malo bolj... Laura, valjda, da si si kdaj malo tam spode poštorala. Nisem ti, ne znam pa da nehaj, ker mi je ugabno to že pozorila. Pa če to je tvoja lulika, se ni to ni ugabno, se ti ne kažem ene razčefrane spornica, ko je že... Jaz tega prav sploh ne morem, niti ko se nekdo drugi pogovarja o tem, jaz kar meni je krsla. Poslušaj me, draga, you know I love you, valjda si si kdaj tam spode malo pošamarila. Ruškar. Malo, tako, s prstom, sad tak si nadila, gled. Ruškar, nisem. Tak si nadila... Če ne Je, pa če to ni mogoče, ti si prva zgodovina, ti nisi prva Slovenija, ti si prva zgodovina sveta. Nisem, jaz sem se to z enimi pori, mi že pogovarjala v družbi, ko se to dojen menijo, pa dobro, ajem. Prosim, da mi nekdo reče, nisem samo jaz tak čudo, ne še nekdo reče, da prosti... Oh my god! Jaz sem tudi pomočko ne razumem, pač to nekaj to... Jo, mane, kar to glava boli, glej. Če nimaš enega dela, ko to pač naredi... Oh my god! Jo, glej, če... Jaz sem mor, meni je tako, jaz se počudno počutim zdaj. Ja, ti kar švica, zdaj sem meni... Jaz 4 krat na dan gledam Pornhub, če imam cajt. Ja, pa, je pa kaj tak? Pa kaj tam noter kaj govorijo, ali ne? Ja, dost kaj ti je zgodba, a veš, ena naroči servisera za pralni stroj, pa pa je on ta pralni stroj popravila, ona pa že da se mes spodne pirje, pa mu reče, ups, in je pomotoma dol pade, in jo že nažge, če spravljali stroj, ko prasi... Super, se če mi kdaj crkne, stroj nemam dobenega klicov. Ne, ni, vrstiče življenja. Se ušte kremu, da imela. Ne, so že klicali kolekcije serviserje, pa ni to tak, no. Mislim, načeloma, zdaj, če bi ona dala hlačke dol, bi mogoče tudi bila samo to, ni vrstiče. Pustam, zdaj sem šla. Močem te prestraši s tem. Laurica moja, valjda si kdaj tam spodnje nedela malo čohi-čohi. Nisem! Ali pa šuki-šuki. Jaz ne vem, niti pija, kak te... O, maj, drugače, to je ful dobro vprašanje, no nekaj, ne bomo to temo odprli, ampak, okej, kaj pa, če bi brez nauta, pa bi z tistim, veš, stvarjo? Hvala, prosim, jo, ne, pa ti... Vibrator je, tega... Tudi igračke, jaz tega v želji nisem posedovala. Nikoli v želji nisem tega imela doma. Ja, ampak, čakaj malo, zdaj pa tako bom rekla. Ker ti že nekaj časa nisi seksala, očitno, pa ker tega ne počeš, pomeni, da tebi že ful dok ni. Ja, glej, vsaj z nekim namenom, bo že prišel, pravi, ko bo prišel. Takrat bo pa toliko boljše. Ejo, jaz sploh ne moram zdaj tega. Moji možgani tega ne morajo zdaj sprocesirati. Ja, jaz sem postala ko neka nuna tam zaradi tega odhaja. Nuna. Ja, pa oprosti, je se kaj potrebno? Ja, pa ne! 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 Ko biš dobrega tipa? Ne morem pogledat moških, ti si mene prej poslušal, kaj ti jaz govorim. Če sem ti tak misl, veš kaj si jaz koži deda vidim, si mislim, ah. Ampak si straight, ne, nimaš nada žensk, ne? Joj, ne, bok. A ne, se mene nijem predsotko, a jaz sem samo to, mogoče bi mogla, smisel, kaj pa če že nas spoh cel čas na robe gledaš? Ne. Pa te ženske bi so rajcajo. Ne, no. Ne, okej. Ne, definitivno ne. Joj, kaj nas jaz spoh naredim? Kaj pa veš? Mogo, ne. Ja, ta dilema, torej za spoh ti spoh ne možeš odgovoriti. Kaj pa, če predstaviva to dilema spodneče v realno življenje? Bi bila raš posli
z dvema decama ali še z eno žensko pa z decem? To pa lahko odgovoriš. Ja, ne. To pa vse približno, no, kaj si blažil v posli. Zdaj ima moškima, te žensko počne. A ženska spoh ne? Ne, ne, ne. Da te ženske pa je znajo boš kot deci tam dol pa se risirati, ker... Ja, ne bi rajši tega ne preizkusila. Aha, okej. Okay. Ne vem, kaj je tak. Mislim, nimam nič proti, jaz sploh daleč od tega, da bi bila homofob ali bilo kaj, vsak po svoje, ampak... Razumem, ja, ja vem, da nisi. Ampak samo v stranu. A ti lahko dam zem ponič gor? Ne! Deno, deno! Ne, o, jaz tega ne bom zdaj pogledala. Ne bom jaz tega gledala, stop. Daj, o! Ne bom jaz tega, ne! Če se malo, da snajdem. Jaz tega res... Samo za sekundu, ne, prosim te. Daj, no. Laura, prosim te. Ne, res ne bo. Glej, nemaj. Sam sekunda. Naroči nama neko muziko. Jo, Roškar Pornhub, pa daj, nisem tega. Imaš svoj strop. Ne, daj. Lepa, ne morem pa... Aha, evo, najdu sem. Ok? Ne. Evo, jaz ne smem snimati, ker bom me Instagram blokiral. Daj, Laura, prosim. Laura, ne. Prosim. Morava dalj, glej. Evo, glej, zdaj prišel domov. Evo. Jo. Nažalost, ne morem tega snimati. Ok? Jaz sem glede tega očitno staro modna, dobro? Niti malo te ne zanima, daj samo pogledaj za sekundo. Ne. Prosim, poglej. Poglej pa mi povej, kako... Le tip je tip dobro gleda ženska, ima ful lepe joške. Ona je ful rjava, on pa je malo bolj bel. Laura? Zakaj bi nekdo gledal neko žensko, tam drugo pa nekoga druga? Jaz tega ne morem. Ajde, da bi rekel, ne vem, tam bo, zdaj gor, ne vem, jo, daj, daj, gledaj. Daj, prosim, vse za sekundo pogledaj, no. Glej, ženska je ful huda, kak joški, stara. Zdaj, jaz gledala žensko, pa nekega dela, ko me spod ne zanima v želanju. Ajde, da mi rečeš, da nekega dela, ko me zanima, bom pogledala, ne vem, samo kaj polna ženska tam zran dela. Glej, res ti povem. Ni to za mene. Sam sekundo, pa lepam zgasnil. Obožujem te, prisežem. Ja pa ti si, ja pa Al, ja pa kaj tazga? Jaz ne vem zdaj, gled, dragi gledalci, vsi si, ki to zdaj gledate, ne? Ja pa, je to možno, no? Ja pa ti znanstveni fenomen, ljudje bodo delali na podlagi tebe raziskave in eksperimente, ti boš v učbenikih, kolegica. Naslednje generacije te bojo dale v učbenike. Saj nekdo. Glej, jaz nimam predsotko, ljudje pač vsak po svoje, jaz bom pač tak. Jaz vem, da sem našel nekdo, ko pa bo me čisto obnorel. Zdaj pač te ni tako, nič hudega. Jaz imam dovolj dela, smo ne morem misliti na te stvari, ker prijem domo, zaspim, se stanem dalje. Prosim, da se doma danes malo šugi. Pač se že meni je to... Ne vem. Na, čutiš enega vznemirjena, ko se dotakne? Kaj pa, ko si jo umivaš, recimo pod tušem, pa si jo tam malo pošuki šukaš? Kaj si jo moraš oprat, ne? Ja, ja, ampak... Bala, da si jo umiješ. Da se pod pozdravo. Ne, to ni isto, to ni isto. Zameš Milo, tu, pomer, tu, isto, to vse hitro gre in to je to, isto, meni tu ali tu. Je ta tako žmajezno. Občudujem te, fan sem tvoj zaradi tega, hkrati sem zgrožen, ful mi je noro, pa hkrati fukjeno, to je toliko mind-blowing situacija mi je zdaj. Pa ljudi različni. Wow.